Rodila se je kot ženska v moškem telesu in si vse življenje prizadevala, da bi živela to, kar v resnici je. Svojo ženskost. Poznamo jo kot Salome, kot borko proti predsodkom in talentirano igralko, kar je dokazala z uspešnico Menopauza. Za svobodo ljubezni je v tem času naredila neprecenljivo veliko in odprla mnoga vrata za sprejemanje drugačnosti vseh vrst. Ne le spolne usmerjenosti in transspolnosti. V rdeče in črno Salome, ki v tem trenutku doživlja novo pomlad. Salome, ne bom pretiravala, če bom rekla, da sem zelo hvaležna, da smo te uspeli ujeti, ne, v tem čudovitem ambientu, ne, v srcu mesta s pogledom na priljubljeni parlament. Bolj ženska od ženske, to si slišala kolikokrat v svojem življenju? Še vedno slišim. A res? In me ful blaska, mi je všeč to slišeti. Ker na lep način predstavljam žensko. Mislim, moram predstavljati žensko, a ne, če sem se že odločila, da bom ženska. Ne? Ja, to si zdaj rekla odločitev, kot da je to odločimo se, da si bomo spremenili barvo las. Ne? Ta odločitev je bila verjetno veliko bolj kompleksna. Kot ja. Si marsikdo od nas sploh upa predstavljati. Ta odločitev ni bila lahka, to je resnično trajalo leta in leta. Ne? Mislim, ko sem zvedla, da je operacija že toliko napredovala, kar se tiče spola, težko je bilo se odločiti. Ne? Moraš resnično čutiti not, da je to. Jaz sem čutila, da ne bom naredila napako. Jaz sem že iz otroštva sanjala o tem, da imam žensko telo. Ko sem se zavedala pubertete, spolnosti, sem si videla žensko telo in mene je moj bigelček moto. Pa koliko si bila stara takrat, ko si res se začela gledati kot žensko odkar telo? Odkar se zavedam zase. Res? Znači kot mali, zelo mali otrok. Na rabu, nenad, ja, mali, ja. Ki je na verjetno nimel ravno. Se oblačal žensko v svoji sobi, zaklenjena. Ki je mama te tolkla po vratih. Odpri vrata, kaj delaš? In enkrat sem odprla vrata, sem pozabila modrc od sestre dati dol in sem dobila šamar. In sem rekla, zakaj si me udarila? Rekla, kaj to imaš na sebi? In sem spustila glavo in sem videla, da imam kopalke od sestre in kuhinske krpe na mesto prsi. In njene visoke pete, verjetno, ja. Od sestre. Ja. Se ni malo dečkov, ki se tudi oblačijo v punce. Tudi jaz se spomnim, da sem se obuvala v visoke pete svoje tete pri šestih, sedmih. Ali to ne pomeni, da so ti otroci transrodne osebe. To je igra. Kot otrok igra ne smemo gledati, zdaj, če se infantek ko malih želi obleči mamine čevle, da bo on na koncu transrodna oseba. Ker je igra, otroci ne razlikujejo tega spola. Šele v puberteti se začnejo dogajati stvari, da ti začneš čutiti, kaj je to moški spol, ženski spol, srednji spol, a ne. Tako da... Ja, mi imamo zelo lep izraz, ne, za igro na odru in igro igrati se, ne, v bistvu, ja, ne. Ja. Ja, to vedno pravijo naši kolegi. Punce se rada igrajo s kamioni, karate. A ne, futbal. Ne, ja. A ne? To ne pomeni, da bo ona zdaj transrodna ali da bo, ali da bo lezbika. Ne? Mm. To ne pomeni. A ne? To pomeni, da imamo mi v sebi toliko osebnosti, ne? Kot bi rekel tudi Jung, toliko podosebnosti, nekatere od njih nikoli zaradi družbe ne spustimo ven. Ne? Ja. Otroci itak se iščejo kot otroca. Ne? Oni so nepokvarjene duše in oni se iščejo, ne? Kaj mi je všeč. Mislim, da otroštvo nam veliko da, kaj v starejših dnemih, ko ti prideš že zrel človek, se moraš malo vrniti v otroštvo in videti, kaj te je zanimalo, kaj ti je bilo všeč, ker te to ne prevari. Mnogi veliki umi so rekli, ja. da če si pozabil na svojo misijo, pojdi v svoje zgodnje otroštvo. Tako je. Boš videl, kaj si čutil, kje si se vzradostil, ne, kje ste je. Ampak predstavljam si narabo, ne, mislim, in tudi ta leta, ne, se sva pravzaprav generacija, 80-ta, 70-ta, ne, kot otrok, ni bilo ravno običajno, v bistvu nekjer
po nekdanji Jugoslaviji, ne, da bi starši podpirali to, da se njihov fantek želi oblačiti v žensko. Ne. Ne. Ti nisi nikjer to prebrala, na televiziji tega ni bilo, ker danes na TikToku, ne, je vsak, ki ima par milijonov sledilcev, tudi trans ali pa fluid gender, vsaj tako se oglašuje. To je zdaj nekako postalo trend, ne, med najstniki. Ja, mi smo lovili še italijansko televizijo in tam je bilo veliko šov oblečenih v moških v žensko. In to je mene tako fasciniralo, ker sem videla, da nekdo, ki je moški, lahko je javna na televiziji oblečen v žensko in sem rekla, jaz bom to, jaz bom to. Jaz sem kot otrok sanjala o tem, kaj jaz zdaj trenutno živim. A ne? Transrodnost ali transseksualnost se je uporabljala. Meni je ta grda beseda, ker je seksualnost na koncu, pa nas ljudje gledajo čez seksa. Ne? Tako da transrodna beseda ni obstajala nikjer. Ni bilo v knjigarni, da ti greš vzeti knjigo ven, pa prebereš, aha, to je to. Tega ni bilo, jaz sem bila, mislim, otrok, kateri se je bal, jaz sem imela ful adrenalina, ko sem se oblekla v žensko. Si začutila, da je to nekaj prepovedanega, ne, v smislu, v tisti družbi tam, tako seveda? Je. Tako je. To je bilo zelo prepovedano in jaz se spomnim... A si se počutila tudi umazano, zakaj te to zanima? Kdaj so se te občutki začeli razvijati? Tako grešno, ne? A si imela te Jaz sem to začutila prvič na pustu, a ne? Jaz sem se na pustu hotela obleči v žensko. Seveda, ja. In takrat sem jaz začutila prvič, da je to prepovedano. Ker mami je rekla, zakaj se ne oblečeš, ne vem, v kuhara, kavboja. Jaz sem hotela indijanca, ne indijanca. Ni hotela niti indijanca, ker je že mama... Ker ima že daljše lase. Mama vse čuti. Ja. Ona se lahko dela, da ne čuti, da ne razume, ali mame čutijo. Če dočuti je to mama. Zato je to prepovedano bilo. Ne? Salome, ko si bila stara 17, 16, a si imela res prvi... nastop na tej znani nudistični plaži na Rabu, ki je bila ena prvih, oziroma če ne celo prva nudistična plaža z vsemi šovi, ne. V bistvu si imela po eni strani tudi srečo, da si lahko se našla s sebi enakimi, čist tako nezavedno, ne. Jaz bi se vrnila še v globlje, rano otroštvo. Jaz sem bila takšen otrok, da sem bila, danes bi rekli, hiperaktiven otrok. Takrat smo dobili po kičmi, ker smo bili taki, a ne? Takrat je bila jugoslovenska vzgoja in... Da si dobil, ja. Če si bil malo bolj živi otrok, si bil problematičen, crnovce, družine. Jaz sem si veliko upala v otroštvu in zato sem veliko to dobila po riti, a ne? Prvi, tako da bi bil to nastop, ni to baš bil nastop. Na Rabu je bil, v celi Jugoslaviji je bil K4 in Sanda bar na otoku Rabu, ki sem jaz 14 leti prišla. 14 let si bila stara. Ja, kot nenad. Jaz sem ta lokal iskala leta in leta in ga nisem najdla. A šla sem milijonkrat mimo njega. Dok je enega večera poletnega nisem prebrala gor Sanda in sem se začela tresti, srce mi je začelo razbijati. Tako si želela razbijat. V ta bar? Ja, in srce mi je začelo razbijati, strah sem začutila, sem začela gledati, sem videla one Avstrijke z trajnami, z brki, sve feminizirane, se rekla, to je to, to je to. No, ali to ni dolgo trajalo, da sem jaz prišla v ta lokal. Jaz sem že 14 leti plesala in jaz sem bila glavna že 14 leti. Nikoli nisem čutila tega strahu živeti sebe že kot mlad. Tako, jaz sem te že tam plesala in sem svlačila in sve je bilo. Mladi ljudi, pijani, se veš, eksperimentiraš. Jaz kaj pa pol doma si jih pa dobila? Ja, doma sem že prvo noč, ko sem bila v tem lokalu, v 5 zjutraj mami prišla v sobo in začela. Kje si bil? Kaj si delal? S kom si bil? A te kdo zarit šla to? Sem rekla, ne. Se to je razumljivo, ne? Bala ja. Se je, ne? Za ja, svojega je bila prepozna, najsniška. Ker jaz sem bila rojena taka. Mene ni mogo nobena spremeniti, nobenega LGBT človeka ne moreš spremeniti. On je rojen takšen. Mislim, jaz kot mali otrok sem čutila, da je meni moški spol bolj všeč. Ženski, si hodila Moški, tako, ja, ljubezensko. Moški všeč, ljubezensko. Jaz sem bolj gledala moške, že v osnovni šoli je mene to, jaz sem čutila, da je to, a ne.
Meni je najgore bilo v šoli, ko smo morali na telesni odgoj, kako se to reče? Telesna vzgoja. Telesna vzgoja, ko sem morala se slačiti v moški slačionici. Jaz sem se kot, meni je bilo to grozno, jaz se moram tam sleča. Ne? Jaz sem hotla, zmeri sem bežala v žensko slačiono. Ali si imela zaradi tega veliko šikaniranja ljudi, recimo bullying, razumeš? Zelo, v šoli zelo. Sem jaz bila zelo verbalno napadana. Verbalno, ženskica, fizično ne. Pederček, pedero, pedero, ženskica, ženskica. Skoro sem to poslušala. Ali nikoli sem... sram, te je to naredilo velike rane. Bilo mi je grozno. Nareš bi, da mi se zemlja odpreja, ne. Ali nikoli nisem pokazala ta strah. Jaz sem že v otroštvu naredila obrambni sistem. Kakšen je ta sistem? Tako da sem se obrnila in sem ljubčke pošiljala. Nič negativnega, ali no. Pa sem mahala. In pol je njima bilo neroden, tako da sem to nekako jaz, rajše niso upali proti meni iti, ker so zmeri dobili neki odgovor, ker ni bil pričakovan temu, da so oni napadali. Ne? Danes ti fantje me spoštovanjem pozdravljajo na otoku Rabu. Te isti fantje? Ja. Glej, kdaj si začela oblikovati ta želja, da ti dejansko želiš živeti tudi fizično kot ženska? Ker kot sem rekla, to ni samo gremo k frizerju, tudi ni isto kot to, gremo na lepotno operacijo in si povečamo prsi. To spremeniti spol tudi fizično je zelo tvegan poseg. Ja. Ti ne veš, kaj se bo zgodilo, ti ne veš, kako bo to, če bo sploh delovalo oziroma če bo celo življenje naprej bolelo. To je riziko v življenju. Eno stvar hočemo narediti v življenju. Imaš zdaj tisto stran, ko te je strah in misliš, da to ni to. Imaš to stran, ko je lahko to to. Sam, če ne naredimo, ne moremo vedeti, če je to to. Če se bojimo, ne bomo nikoli to naredili. Mm. Ali ker sem jaz kot otrok čutila, da sem jaz ženska. Moja duša je ženski spol. Že skozi. Mene je zanimalo ženske stvari, ženske obleke, make-up. Jaz sem se, mislim, ko sem se samo zadovoljevala, ne vem, če to tako sploh rečem, jaz sem videla žensko telo. Že takrat sem videla žensko telo. Jaz sem videla moškega telesa v moji mašti. Nekaj me pa tukaj zanima. Glej, ti si tudi v oddajasti, tudi na odpadu si povedala, davno nazaj, tik preden si šla na to operacijo, da si se ti zaljubila v dekle in da si šla da si šel kot Nenad v vojsko. Tako da, kako je to... Veš, zakaj sem v vojsko šla? Zato, da mamo svojo neprizadanen. Vsi imamo rada svoje mame, a ne? In ja. Zakaj bi je prizadela, da cel otok Rab govori, ja, ta je... Takrat bi ja bila peder. Takrat še nisem ni vedla. Še nisem niti vedela, kaj pomeni transpolna tako, osebnost. Niti jaz nisem še vedla. Seveda ne. A ne? Nisem je hotela prizadeti. Sem rekla, stisni zobe, Salome, naredi to kako zbog mame. Kako pa je bilo tam? Kako je bilo grozno. V vojski? To je bila najbolj imela... grozna izkušnja moja. V kakšnem smislu? Pa recimo tuširanje za 100 nagih moških. Pa baš mi ni bilo prijetno. Če si, a so če, zaznali, če, da, si, a, da si drugačen Nenad? Vesna, se lahko zamisliš ti ne. Sebe. Pri tuširanju 100 nagih moških in oni ne vejo, da si ti ženska. To so strahovi, taki močni strahovi. Jaz sem dala čez marsikaj, a ne? Ali a si kdaj čutila sem... že v vojski ta občutek, da te lahko kdo spolno nadleguje? Oziroma, se veš, kaj se govori v zaporih, ne? Moških zaporih. Si pač izberil nekoga, ki je feminilen. Si imela ta občutek kot mlad? Jaz sem zelo inteligentna, že bila kot najstnica. Jaz sem uporabila gejevske fore in oni so mislili, da se jaz hecam. In sem se zmeri hecala na gejevske fore, kao ščipne zarit, pa la ta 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 ta. In oni, kao što si? Oni so mislili, da se hecam. A jaz se nisem hecala. A me razumeš? A kako da preživiš drugače? Mm. In jaz sem ponosna na to. A fizično si pa zmogla vse to, kar je bilo potrebno za nekega vojaka v jugoslovanski ljudski armadi. Pa kad je bilo atomski z lijeve in jaz sem morala skočiti na desni goveđi drek, ne, nisem, ostala sem gori, pa smo morali sve iz početka. Vsi. Ja, in so nas obražili. Mm. In drače so bile in to ni bilo zame, ali kaj če, morala sem to dati čez. Pa kaj pa s tem dekletom, katerega je bil ne, ja, jaz sem bila zelo zaljubljena v mojo sošolko.
Izgledala je kot Whitney Houston, malo temnejše polti in taka pozitivna. Zelo, jaz sem se resnično bila zelo zaljubila v njo. Samo jaz, ko sem šla v vojsko, sem se je najdela fanta. In tle sem bila malo prizadeta. Ne? Zdaj tudi sem se iskala, jaz sem imela odnose tudi z ženskami. Jaz sem eksperimentirala, kakaj večina mladih ljudi eksperimentira. Mogoče ti je tudi žal pol, da si neke stvari poskusil. Meni ni žal. Človek mora imeti izkušnje, da se iz njih nauči, kaj je življenje. Mora. Vse negativne izkušnje so zlata vredne. In ljudje mislijo, joj, kaj se mi je zgodilo. To se je moralo zgoditi, da se ti naučiš iz tega. In jaz sem tam ratala samostojna v vojski. Jaz sem se naučila živeti sama, bez staršev. Zato sem tako hitro se odselila za to karaba. Nisem več čutila potrebe po staršem. Ne? In, kdaj, in potem si prišla v Ljubljano, ker si slišala za K4. Ja. Jaz sem v bistvu na otoku Rabu, na nudistički plaži, ki sem delala šov, spoznala Slovence iz Maribora. In so me povabili gor, v Maribor. Še so bile JNA. Koliko si bila stara? 14-15. 14-15? Ja. In to sem šla z Raba, da moji niso ne vedeli, kam jaz grem. Jaz sem že 14 leti šla z Raba, pa sem mamu klicala, o, živijo mami, jaz sem v Mariboru. Pa, kje si? V Mariboru. A ne? Jaz sem takšna. Ni bilo lahko mami. Moja mama je kraljica, največja. Pa ona tudi, meni je žal, da se ona ne zaveda, kakšnega otroka je rodila. Ker jaz, ona bi morala biti zelo ponosna. Jaz mislim, da je ponosna. Pogotovo zdaj ponosna. Po stare dneve je zelo ponosna. A ne? In mama je ful rada. In jaz nju, a ne? Ja, koga boš imel najbolj rada na svetu? Kot svojo mamo. Mislim, jaz ne razumem mami, katere se odrekne svojega otroka. Kakšno je to mami? Pa tvoje, zdaj tvoja kri. O brezpogojni ljubezni. Tako Salome, si kdaj prišla blizu temu, čemu rečemo brezpogojna ljubezen? Zdaj mi je pač to vprašanje prišlo na misel. Ne. Ne. Mislim, mogoče z mojo čibavo. Ja, ampak kaj, ljubi... z njene strani ali s tvoje? Z moje strani. Jaz nisem njene, moškega tako... nikoli ljubila kot mojega psa. Ali ni to žalostno? Da nisem začutila pri človeku, pri moškemu to ljubezen. Ne? A je šlo mogoče za samo obrambo. Dejva se vrniti na to prelomnico v tvojem življenju, ko si fizično, biološko tudi postala ženska. Ne? Ti v bistvu si ženska, imaš ženske hormone, ki jih moraš nenehno pač regulirati, dodajati. S to izjemo, da nimaš rodil, ne? Samo to. Veš, ko sem jaz spremenila spol, se je pojavil občutek po tem, da bi imela otroka. Zelo. Si razmišljala, da bi posvojila? Mene je kar stisnilo, ker sem bila kako malo. A bi lahko sploh posvojila ti? Kot zdaj nekdo? Ne več, zdaj sem pa že... Ne, govorim ti, bi bilo to dovoljeno takrat, ko si to začutila. Bi bilo zelo bolj kompleksno to, kot meni če bi se odločil žal, nek par. Meni je žal, da nisem seme shranila. Moja sprememba... Svoje lastno. Tako je. In to se je tako hitro zgodila, v enem letu se je zgodila ta sprememba, da sem jaz spraševala, kje se seme shrani, a kje je ta banka za seme. In nisem dobila informacije in se je že zgodila sprememba spola. In mi je zelo dobro, bilo žal. Dobro, verjetno si zelo dolgo razmišljala, kot smo že prej začeli ta pogovor, je to zelo kompleksna operacija. In v Jugoslaviji nekdanji se jo je delalo prav v Beogradu. Vemo, kakšen je odnos Srbije še vedno do LGBT skupnosti. A ravno tam naredijo največ teh operacij spola. Ja. To je zanimivo. V Beogradu je bil profesor dr. Sava Perović, kateri je delal že 20 let na operaciji spremembe spola. Ta sprememba spola je bila čist drugačna zaradi tega, ker so uporabili so spolovilo celo. Ni to bilo, ko včasih, ko so kar odrezali, pa kad mene reče, jaz si ga odrezala. Nisem si ga odrezala. Ja, to je bila tudi tema te oddaje, ki si jo nedavno tudi delila, ne, na ja. Svojem profilu. A si ti tudi na odpado, ne? Kjer smo si napačno in zelo nespoštljivo. Čudnim, nespoštljivim humorjem predstavljali, da gre res
zarez spolnega organa, da so ti odrezali penis. In vendar nam lahko razložiš, da gre tukaj pravzaprav za transformacijo, ne? Za neke vrste... Ko je? Se ti moraš narediti ženski spolni organ z materialom. Kje ga boš dobil, če ti odrežeš stran? Včasih so rezali stran, ali to je leta in leta nazaj. Ne? Tako da sem se ja pol operirala pri Miroslavu Đorđeviću, kateri je bil asistent Save Perovića, kateri je nadaljeval njegovo delo, ker je profesor dr. Save Perović je žal pokojni že in je že bil v letih, ko sem se ja bila pri njemu meniti operaciji, tako da sem pri Miru naredila, ja mu rečem Mira tako ljubkovalno, me zelo rada ima, jaz kad pridem v Beograd, on me ljubi, grli, ko me vidi. Še vedno imate tak lep odnos. Ja. Seveda se... Koliko operacij spola je, recimo, če približno? Jaz pridem v bolnico, grem predvsem in od. To je kot kraljica, to je lep občutek. Ja, ker je. In Bog je ustvaril žensko. Ja. Kaj je transspolnost? Tomaž Mihelič, ki je napisal to izjemno knjigo Novo rojstvo, ne vem, zakaj se jo ne da več dobiti, v katerem natančno opisuje vso to, bom rekla, čudovito pot, ne, kot ste rekli, iz gosenica v metulja, ampak tudi zelo peklensko pot. Ne. Ja. Polno... Trnja. Zdaj smo zelo biblični, ne, ja. Salome, trnje. Ja. Jaz, ko sem to knjigo, celo sem imela to priložnost, da sem jo popravljala, mislim, lektorirala, ne, urejala. Toliko tveganja. Ti greš, vstopiš v ordinacijo in ne veš, kaj se bo zgodilo, ampak veš pa, da želiš, da je tvoje telo takšno, kakršna si od znotraj, torej žensko. Ne? A veš kako, ljudje, ki gre na operacijo, bilo kakšno operacijo, se bojijo. No, jaz sem bila srečna. Jaz sem je dva čakala, sem bila nervozna, jaz sem se bila skregala s prijateljico, ker sem kadila čip. Rekla, ne smeš kaditi, rekli so, da ne smeš kaditi. Sem živčna, veš, da sem živčna. Pokadila sem en čik in ali jaz sem se zbudila, jaz sem imela zelo težko operacijo. Namesto 3 dni v bolnici sem bila skoro 7 dni. No, krvavitve, ne bomo zdaj o tem, ali... Zakaj so se pa pojavljali tako težke zapleti pri operaciji, tako zelo hude krvavitve? To se spomnim, ko sem brala knjigo, da je bilo zelo težko. No? Kri se ni hotela obnavljati. Ne vem zakaj. Mogoče tudi zaradi tega, ker bi zraven postelja hotela imeti svojo sestro ali mojo mamo. Pa ni bilo nobenega. Jaz sem se operirala, joj, ti me boš spravila v jok. Jaz sem se operirala zelo sama. A ni v knjigi napisano, da si bila, da so bile prijateljice? Bile prijateljice. Ja. Jaz, ko sem se zbudila. Si hotla mamo. Ker to, kakorkoli si želela biti ženska, je to... Želela sem si sestro, želela sem nekoga od mojih. Obeda ni vedel za to. Sam sama nisi povedala, ne? Še lepo. Grozno. Zakaj nisi povedala? Bilo me strah. Nisem hotela prizadeti. Se veš. Ja. Mama je edina jedna. To. Ok, žalostno. Ob vsaki drugi operaciji, mogoče celo manj kompleksni, si želimo, da so ljudje skupaj, ne tisti, ki so ti v podporo. A to je pa še vedno je tabu. Si operirala. To je tako žalostno. Ker bi družba vedela, koliko je nama težko. To niso lahke odločitve. Mi nismo krivi, da smo se rodili takšne. Jaz se nisam odločila, jaz bi rajše bila en straight moški. Razumeš? Lažje greš čez življenje, tle si napaden. Ti, veste, ko bi ti vedela, kaj mi sve moramo prenašati poleg, kaj je en straight človek ne prenaša. In pol nas še napadajo, obsojajo, da smo bolani. Jaz nisem bolana. Ja imam ogromno srce, jaz sem zelo, jaz rada imam ljudi, otroke, živali. Mislim, ne vem, zakaj nas obsojajo. Oprosti, zdaj verjetno ni primerno, ampak Tomaž Mihelič mi je, ko smo se po telefonu pripravljali na ta pogovor, rekel, da prav transspolne osebe, sploh v Braziliji ali pa v velikih mestih, so največkrat umorjene, njihovih umorov se ne razišče. Ker ne morejo dobiti službe nikjer drugje, ne. Ker jih še vedno dojemajo. Kljub temu, da so šle skozi podoben pekel kot ti, da so se transformirale v to, kar je njihova duša, še vedno jih ne želijo imeti blizu, ker jih gledajo kot freak show, ja. kot nekaj, kar ne spada
Na svetu je ubitih 350 transrodnih oseb vsako leto, ki so leto prijavljeni v boji. Ja, kaj šele tiste, ki niso? Največ v Braziliji, ja ne? Zdaj, ker ti ne moreš dobiti službo, čem se bo transrodna oseba, a ne, transseksualna oseba, se pol gre ukvarjati s prostitucijo, to je edino delo, ki ga lahko dobijejo. Ne? Ker jaz, ko sem iskala v Sloveniji službo, pa to je bila katastrofa, to so se mi smejali. Salome bi delala pri nam. Ja, pa nisi šla tudi v LGBT skupnosti, sej si konec koncev študirala gostinstvo. Sej sem se, pa me niso hoteli. In zato se sprašujemo, zakaj pa Salome je sam teh, ko ena cirkuška žival v teh šovih, ne? Zakaj? Še ti tole bom rekla. Jaz sem največ problema imela z geji v življenju. A največ si naredila za sprejemanje drugačnosti? Ne sprejemajo transrodne osebe. Ne? Ne. A pričakujejo, da se njih sprejme. Zdaj, govorimo o pojedincih, ne govorimo o celi skupnosti. Kako lahko pričakuješ, da te bo kdo sprejel, če ti ne sprejemaš drugačnost? Zdaj je čist drugače. Jaz sem res tu duhovno zrasla. Ne? Jaz delam na sebi. Smo imeli zdaj čas enega leta, ko lahko vsak je delo na sebi, če si želi delati na sebi. Govorimo o pandemiji, ne? O pandemiji. Jaz sem tudi vzela terapije, meditacije, tako ful sem delala. Da sem ja mirna, ker če sem ja mirna, so mirni ljudje okrog mene. Jaz nimam problema v Sloveniji z ljudmi. Mene imajo rada, ali me imaš rada, ali me sploh nimaš. Salome, ti si ravno med pandemijo enkrat dala, ker pač si javna osebnost. To si že z vsemi resničnostmi šovi, v katerih si se pojavila. Zaradi mnogi ljudje so gledali te šove tudi zaradi tebe, ker si pač tako nenavadna, znemirljiva, zabavna osebnost, ne? Ampak pandemija je pa prinesla tudi zate konec možnosti zaslužka, ne? Ja, se spomnim tega klica na pomoč enkrat, ko nisi več zmogla in grozljivo. Si v javnost dala grozljivo klic na pomoč, da ti ne moreš več preživeti, da ne gre več. Jaz sem vedela, da bo še velik predstav menopauze in potem sem trošila denar. A kdo je mislil, da bo prišla korona? In potem čez noč, mi smo začeli turnejo na Hrvaškem z različico Hrvaško menopauza. Ja, z hrvaškimi zvezdami. Sanja Doležal, Arjana Čulina, Karmela Bucić-Solić. Ali tam je turneja, mi smo spali po hotelih in to je res doživetje, ne, vsak večer drugje. Če si že omenila menopauzo tukaj, je bila pa to uspešnica, kjer ste pa nastopili s Heleno Blagnez, z Zvezdano Mlakar, pa s to čudovito tudi Urško, komedijantko, mislim, humoristko. Urška Markaš. Ja. Ja, seveda, pa Špas teater je kriv tudi, da sem jaz prišla do teatra in jaz sem hvaležna, Urška Alič, kraljica, ki me je vzela, ki mi je dala priložnost. Jaz bi marsikaj v Sloveniji naredila, ali mene nikoli niso dali priložnosti zaradi tega, ker sem transrodna oseba. A veš? Tudi na takrca nisi mogla biti. Ja, tudi to. Jaz imam gostinsko šolo, smer na takrstvo. Še vrhunsko si kuhala, ne? Se imaš tudi. Tudi nisem vedla, ne? Ker mi nikoli niso nikje dali priložnost, da bi se zvedlo, ne? A veš, jaz sem se cel čas, jaz sem se 50 let v Sloveniji borila, kako preživeti. A veš, kaj je to 50 let? To ni 2 leti sem se borila za preživetje. Jaz sem 50 let borila za preživetje. Potem pride korona, ko je meni lepo zalaufalo, ko sem zadihala, ko sem končno začutila. Moš hrvaško turnejo, ja zvezdniško. In potem pride to. Pa meni je šlo na jok, ja nisem vedela, kako bom preživela. Avto, leasing, najemnina, milijon stvari, SP, kaj zdaj? Valjda, da sem se zjokala. Pa ne samo jaz, skoraj cela Slovenija je jokala. Jaz verjamem, da je skoraj cela Slovenija prvih 15 dni marca so se tresli vsi v notar. Se zdaj je pa še hujše, ne? Ja. In pol? In pol? Sem rekla, začela študirati, kaj bom jaz naredila, kaj da naredim. Nekaj moram najti, kaj bi lahko nekaj delala. Kaj bi jaz lahko delala? In sem jaz leta nazaj začela slikati neke abstraktne slike. Ful sem bila fascinirana s portreti. In sem rekla... Že pred leti se je to začelo. Aha, ja. Portreti. In nisem upala, ker sem mislila, to rabiš biti akademski slikar, to rabiš tečaje. Seveda rabiš.
sem rekla, kaj če probam jaz neki... Da dam neki, neki, ja, da neki probam neki portreta, ne, in to je bila Frida. In sem jaz začela... Zakaj Frida Salome? Zakaj Frida? Zakaj ne Salome ženska, zakaj, ki je prinesla Zakaj glavo? Frida? Ja. Zato, ker smo si podobne, ki imamo življenje tako. In Frida ima boleče življenje. In jaz imam boleče življenje. In nekako se najdem jaz tlele. Pa ona je taka... Ona je bila močna ženska, ona je zelo bila močna. Jaz imam rada močne ženske, ki se postavijo zase, ki imajo svoje mnenje. A veš, ki se ne pustijo kar tako, ki znajo skrbeti če zase. Če pomislimo na njene številne operacije, ne vem, koliko jih je imela, najprej 13, če pomislimo na njene peklenske, vsakodnevne bolečine, ne? To sem kaj jaz čutila. Ti si šla vsaj en del tega, ta grozljiv v bistvu ja, body art, ja. Ne? Tega, da lahko jaz živiš svoje. Ona je svoje. Tudi imela na en drugi način body art. Ko se je pol v starosti pokazalo za res veliki problem pri njej. A ne? Ali to, da je ona iz bolečine začela slikati, to sem pa tudi jaz začela. In kaj sem naredila? Začela sem delati portrete. Najprej Frido. Najprej Frido. Tudi Marilyn Monroe, zanimivo. Ja. Trpinčena duša, ja, strah pred norostjo. Ne? Ja. Tina Turner. Trpinčena ženska, močna ženska, ja? Zanimivo. Ja, rada imam ženske portrete. In kaj ti lahko pravzaprav preživiš s temi portreti? Kako je to v enem letu se zgodilo, ker pač spremljamo tvoje portrete tudi na družbenih omrežjih in so te slike vsakeč bolj fascinantne? Da preživim, ne. In dela že na ali, olju, kako je to mogoče, da si tako? Da preživim, ne. Ja. Samo delam na temu, da bom lepo živela s portreti. Nekaj sem ti prinesla, draga moja. Ki sem to? To je darilo zate. Kako je pa mogoče, da v tem steklenem prostoru nisem vedla za to presenečenje? Kako ste to zato, uspeli skriti? Zato, ker sem jaz to tako zrihtala. Zdaj bi ti rada mene spravila v sjuk. Daj da ti nekaj ne povem. Spodobi se, ne spodobi se. Ko boš slabe volje doma, ko boš imela slab dan, poglej tole sliko in vedi, da ti bo lep dan. Viva la vida. Zmeri poglej to sliko in se spomni name in boš videla, da življenje ni tako težko. In da si lahko naredimo res čudovito življenje. Že to, da imamo življenje, imamo največje bogatstvo. Salome, pa ti govoriš kot... Kot? Ne, vse, kar bom rekla, bom zbanalizirala. Tako da to s Frido, ki je tudi ena mojih, bom rekla, hvala ti. To sem pa res presenečena in se ves čas poskušam nadzorovati, ker se vendar ne spodobi za voditeljico. Da ti nekaj povem. Vse, nekaj se spodobi. To sem ponosna, da moja slika bo visela na tvojem zidu, ker se poznamo leta in leta in zmeri si mi bila podrška. In rada te imam. Joj, Salomeja, bomo nehali pogovor. To pa je znak, da lahko, ne glede na to, kaj še vse, kakšne posledice bo še prinesla ta vzporedna pandemija. Zmeri lahko najdemo pot, če poiščemo. Če ne iščemo, ne bo prišla. To je to. Doma na kavču nič ne pride. Salome, hvala ti. Hvala sam tebi, ko si. Nimam besed. Ostala sem brez besed, evo, kar ni slabo. Slika je več kot 1000 besed. Sam res.